Poslušate podcast Ustvarimo boljši svet. Prisluhnite zgodbam posameznikov, ki verjamejo, da le sanjati o boljšem svetu ni dovolj. Podcast omogoča Lidl Slovenija. Vsak Slovenec na leto proizvede skoraj pol tone komunalnih odpadkov. Če ste ob tej številki zajeli sapo, tako kot jaz, niste edini. Res veliko odpadkov, ki se kljub vsemu trudu v zaveščanju ne zmanjšuje, kaj pride. Še več, na spletu lahko najdemo podatek, da je koronsko leto 2020 prineslo celo povečanje praktično vseh odpadkov. Sploh se je povečala količina hrane, ki jo mečemo v smeti. V novi epizodi podcasta Ustvarimo boljši svet bom s svojima gostjama skušala razvozlati, kako se lahko zmanjševanje odpadkov naših sledi, ki jih z odpadki puščamo v svetu, loti vsak izmed nas. Z vami sem Tina Cipot, z mano pa Urša Zgojznik in Katja Sreš iz Ekologov brez meja. Kot sta mi povedali pred snemanjem, sta si pred časom na neki mednarodni delavnici prislužili prav poseben hashtag, prav posebno oznako Waste Ladies. Urša o tem pove. Ponavadi odpadki niso nekaj simpatičnega ali pa zelo seksi za debato v nekem krogu ljudi in enkrat smo se znašli na eni mednarodni delavnici, seveda izvajali delavnico na temo odpadkov, pač zanimanje je bilo, kakršno je bilo, ampak očitno si najo niso mogli drugače zapomniti, kada so rekli, to so tiste, the waste ladies in smo se kar prijeli tega, zakaj pa ne? Kaj ste ta teden vrgli v smeti, zakaj bi recimo lahko rekli, da niste bili dovolj pozorni ali pa da bi recimo lahko preprečili, da bi ta zadeva pristala v smeteh? Jaz imam zdaj en tak nov izziv v svojem življenju, ker imam posvojenega kužka doma in ja, nismo še čist raziskali področje pasje hrane, da bi bilo to čim bolj brez plastike, brez embalaže, tako da tukaj je ta moj guilty pleasure, kakor bi se temu lahko reklo, tako da ja, odpadki od kužka, no, mislim, da je to taka stvar, ki jo lahko zdaj izpostavim. Ja, če ima Katja situacijo s kužkom, imam jaz situacijo z otrokom, ki je še vedno v plenicah. Sem si vedno želela, da bi lahko imela pralne plenice, ampak mi pač naše stanovanje to ne omogoča, ker zelo težko sušim te plenice in smo se pač odločili za plenice za enkratno uporabo, najbolj ekološke, kolikor se je dalih najti na trgu, ampak tega se res toliko nabere in mi je vsakič grozano s temi plenicami in pač žal, to sem sprejela. Sem pa res raziskala trg, tako da se najdejo dobre alternative. Življenje popolnoma brez odpadkov je iluzija, pravi Urša. Nekaj, kar je zelo težko izvedljivo in je zato tudi zelo težko vzdrževati. Zero waste je pot. Začne pa se s konkretno odločitvijo, da boš v svojem življenju puščal čim manj smeti. Na to seveda sledi delo, raziskovanje, korakanje k temu cilju. Jaz lahko za te plenice povem, da sem se res potrudila in to ni bilo tak stvar enega popodneva. V bistvu je težko tudi najti vse možne produkte, niso vse te plenice, ki so malo bolj ekološke na policah v velikih trgovinah, ne? Potem pa deklaracije, pa napisi, pa celo greš raziskovati, kako se to proizvaja. Torej, to je pot, ne? In že na enem takem izdelku lahko narediš eno spremembo, ne? In izbereš boljšo stvar, seveda do točke, ko pač ti omogoča, da si mogoče lahko celo brez odpadkov. A smo Slovenci, bom rekla po neki miselnosti že tam, da razmišljamo, to po vajnih izkušnjah zdaj malo sprašujem, da lahko rečemo, da se trudimo proizvajanju manj odpadkov, smo še zelo po liniji najmanjšega odpora. Ja, jaz mislim, da je tako kot pri vseh ostalih zadevah tukaj pač Gauss velja. Ne? Imamo 1% ljudi, ki je res že tako noter v tem zero waste filozofiji, da je že kar težko v bistvu, no? Da že v bistvu skor da malo pretiravajo in imajo tudi po eni strani negativen vpliv na ljudi, ki pa hočejo vsaj en korak narediti. Tako da imamo en ekstrem ljudi, ki so res zelo hardcore in drug ekstrem ljudi, ki pa še ni slišal niti o teh temah, ga še nismo mogli sploh dosežiti, ne razmišlja o tem in pač ne deluje na tak način, da bi razmišljal, da bi proizvajal čim manj odpadkov. Tako da potem je pa neko poprečje vmes, ki pa se mi zdi, da je iz leta v leto boljše, vedno več potrošnikov zahteva alternative, sledi tem temam, se konc konca lahko tudi vidimo po medijih, je vedno bolj izpostavljeno tudi to okoljsko področje, ker je pač nuja, ne?
Postavlja se vprašanje, če je res kupec tisti, ki zahteva spremembe v industriji, spremembe v trgovinah, zahteva in pričakuje spremembe v svetu, ali splošna javnost še vedno čaka na odločitve in spremembe, ki jih prinese zakonodajne inštitucije, direktive. Zanima me, kako ekologinji brez meja, Urša in Katja, gledata na vse skupaj. Smo kot družba proaktivni, delamo spremembe v bolj trajnostno življenje ali zgolj čakamo, da nam nekdo reče, da česa pač ne smemo več. Denimo uporabljati plastičnih slamic. Pa to je ravno tisto, the question, ne? Million dollar, for a million dollar. Pač ljudje, ki čakajo, seveda, da jih boš, ne vem, zakonsko omejil, udaril po denarnici, v grdem smislu, ne? Se pravi, bo višja cena, so pač ljudje, ki rabijo tudi mehke pristope. Jaz osebno gledam pri vseh teh zadevah, vsaka stvar, vsak ukrep, vsaka strategija rabi dve skrajnosti. Ena je palca, druga je korenček. In za neko normalno prebijanje naprej, korakanje, ne, rabimo obe. Zdaj se lahko seveda pogovarjamo, koliko imamo v Sloveniji prisotne ene, koliko druge, ampak jaz sem mogoče tukaj bolj kritična. Jaz mislim, da Slovenci nismo toliko zlo narod, ki bi v bistvu prostovoljno in zelo samozavestno opozoril trgovce, ne, ali pa proizvajalce, tole si želimo, tako bo, saj se dogaja, ampak še vedno prepočas in premal. Pa ne vem, enkrat sem bila pač na enem dogodku, ko so poskušali preko raziskave pokazati, kako ljudje po Evropi kupujemo, imamo različne navade in se mi je kar malo za malo zdelo po svoje, ampak v resnici na nek način to drži, da smo Slovenci kar zelo narod akcij, ne, to pa pomeni, ja, bolj impulzivno nakupovanje, slediš temu, kar se pač ponuja, bolj ugodno, torej ne boš izbral alternative, ki je mogoče malo dražja, pa okolju bolj prijazna. Pa se mi zdi, no, da nekako tukaj plavamo in se še bolj učimo. Kateri so recimo top trije izzivi, s katerimi se slovensko družba ali pa javnost, pa dajmo biti bolj konkretni, kateri so top trije izzivi, s katerimi se slovenski potrošnik ali pa neko slovensko gospodinstvo srečuje, če želi spostaviti recimo bolj trajnostno življenje? Ja, meni se zdi, da so zagotovo to plastika, plastični izdelki, zavržena hrana in pa nasploh iskanje nekih alternativ. Tako kot je Urša rekla, pri plenicah je skoraj doktorirala, jaz bom zdaj tudi, ne vem, če se poglobila v pasjo prehrano in tudi probala doktorirati, ampak mislim, da je to edina pot, da končno stopimo dol iz tega avtopilota in začnemo razmišljati, kaj nakupujemo, kje nakupujemo, zakaj nakupujemo. Ne? Mislim, da je to edina pot in da je prav, da več nismo, ne hitimo od ene do druge trgovine brez nekega načrta, brez nakupovalnih listkov, brez razmisleka, ali to sploh rabimo. Tako da mislim, da kot sem rekla, plastika, zavržena hrana in nasploh alternative, ki so na trgu. Ekologi brez meja delujejo od leta 2009. Med njihove gotovo najbolj odmevne akcije spada Očistimo Slovenijo. Njihovi začetki so bili zelo zagnani, pravite moji sogovornici. Aktivistični. A kaj, ko so kmalo ugotovili, da je akcija le akcija in da se je potrebno z odpadki ukvarjati bolj sistematično? Sicer bo vedno znova potrebno očistiti Slovenijo. Lotili so se številnih projektov z različnimi organizacijami, da so nagovorili jedro težav z željo, da do odpadkov ne bi prihajalo. A začeti mora vsak pri sebi, zato me zanima, kako se sami tega lotevata. Kako so ste se pa videli timo lotle zavržene hrane pri vaju doma? Ja, jaz osebno sem od nekdi totalno občutljiva na vse to, kar je pač preveč. Jaz sem po svoje hrčkarna. To pomeni, ok, dajmo malo pošparati še kaj, dajmo shraniti, nikoli ne veš, kdaj prav pride. In meni osebno je v bistvu pri hrani isto. Ne? Če nekaj ostane, pa dajmo, mogoče bomo zvečer pojedli, ali pa ne vem, dejmo spremeniti kako sadje, ki je tudi mogoče v pol kila, govorim, malo nagnito, pa se lahko skuhaš marmelado ali pa narediš kompot ali pa čežano, kar kol. Tako da meni v bistvu je že to na nek način navdihane. Je pa res, ne, ker živiš v bistvu znotraj ene celice družine, nismo vsi na istem, ne razmišljamo vsi isto in je pač tudi včasih treba tu iskati kompromise, ne, in se je o tem treba pogovarjati. Ne. Zakaj bi pač jaz se trudila, nekdo drug
pa ne, ne, ampak je treba pač to o tem govoriti. No. Že to se mi zdi po svoje nekaj, kar se mogoče ne počne, pa je zelo preprosto. Torej, tudi odpadki, tudi načrtovanje naših nakupov, kot pravi Katja, ne, tudi pri hrani recimo, kaj bomo kupili, kaj bomo jedli, ne, ne se ono odločitev v sekundi in ok, tega pa zdaj nimamo, gremo v trgovino. Ne. Pač ne bo to ena rutina nova, en razlog za pogovor, za iskanje nekih novih kreativnih rešitev, receptov, karkoli pa že, no. In ne vem, meni je ta zavržena hrana osebno zelo pomembna tema, zato ker se mi zdi tako večplasten problem, spusmo, ne, ker se zelo spomnim tudi tistih zgodbic iz vrtca. Otroci v Afriki so lačni, ne, med tac hrane strana. Smo pa, vsi odraščali s tem, ne, se to mi je, zdi. To je zelo imaginarno, jaz se s tem zares tudi danes ne morem poistovetiti, ker to, če meni na krožniku nekaj ostane, jaz ne morem nahraniti otroka v Afriki. Lahko pa začnem razmišljati, to je pa res. Jaz bi tu še dodala, da moramo biti drug drugmu zgled, tudi doma in potem izven te celice družina. Jaz moram priznati, da je kar šlo kaj hrane stranno v mojem gospodinstvu, čist iz tega razloga, kar si Urša rekla, da vedno prišparaš, a se to bomo pa še porabili. In potem mi je to toliko časa v hladilniku ostalo, da je pač splesnelo. In k sreči imam doma še enega skoraj da večjega ekoterorista, če se tako lahko izrazim, ne, ki me res krega vsakič in pač mi daje zgled, da ok, dejva pa raj zmrzniti. Isto, naprimer, kakor je Urša rekla, načrtovanje, planiranje nakupov. Mi dva imava en tak skupen Google koledar, hrana in potem se ponovat v petek zvečer upiše, kaj bomo jedli prihodnji teden na podlagi tega shopping listek, ima tri shopping listke, mimo grede, eno za tržnico, eno za zero waste trgovino in enega za konvencionalno trgovino in se gre v shopping čez vikend, se nabavi in se pripravlja glede na plan in je v bistvu, kakor na začetku razmišljaš, koliko je to ful komplicirano, ampak ko se enkrat navadaš sistema, ko veš, katere kozarce za vlaganje je sabo nositi, kam greš, kdaj greš, kaj boš kupil, je pa ful lažje. Tako da sam začeti je treba. In ono deluje Katin sistem tudi v Tininem gospodinstvu. Ne? Ampak je tu najboljši možen izgovor na pladnju, da tega ne naredim, zato ker pa kje imam jaz čas, da sem jaz s tem ukvarjala. No, ravno to, a ne? Da če stremiš k temu, da moraš biti popoln in da pač zdaj pa od enega trenutka naprej pa bog ne daj, da kaj gre stran in potem živiš, ne vem, z razjedeno dušo in slabo vestjo, to pač tudi ni način. Ne? Mislim, meni se vedno zdi bolj pomembno, da narediš mogoče največ, kakor je mogoče, pa če tudi kaj gre stran, a ne? Kakor pa, da bi zdaj, ne vem, stremel k tej radikalni popolnosti, kakor je Katja prej rekla, in v bistvu uničval mogoče celo svojo celico družino, a ne, s tem najedanjem, mal pretiravam, valjda, ampak en način se je pač treba najti, no, da tudi ne zgublaš pol cele popodneve v iskanju nekih teh alternativ po celi Sloveniji. To me vas zdaj spominja na tiste fanatike, vključno z mano, ki smo se že kdaj v življenju lotili kakšne diete. In se odločiš, da od ponedeljka naprej boš pa vsekakor na dieti in ne boš več jedel nobenega sladkorja in boš vsak dan telovadil in boš tako naprej in to zdržiš točno 4 dni ali pa zdržiš dlje, pa v tem trenutku tako čez nekaj časa ugotoviš, da se ti cela družina že odpovedala za tega, ker pač preprosto nisi več za neko družbo in paziš na vsako stvar in tako naprej. Se pravi, če vajo razumem, trajnost pomeni tudi trajnost življenja kot takega. Vzpostaviti moraš na nek sistem, ki tebi deluje in ki deluje pravzaprav za ožjo družino in družbo, pa za življenjski slog, ki ga imaš. Točno tako in tukaj bi še nekaj zelo pomembnega dodala. Ne? V bistvu te življenjske, vedenjske spremembe so po mojem mnenju nekaj najtežjega v življenju. Ne? Tako kot si rekla, dieta, športanje, vse te novoletne zaobljube. Nikamor ne bomo prišli, če si zdaj res zadanemo nek plan, ok, do konca leta bomo proizvedli samo za en kozar za vlaganje mešanih komunalnih odpadkov. Kar lahko zanimiv izziv. Lahko je zanimiv izziv, ampak kako priti do tega cilja? To so pa ti majhni koraki. Kot smo rekli, ne, športanje na primer. Zakaj ne bi recimo vsak dan obul vsaj tekaških čevljev, če že ne gremo ven, ne? Da si daš te male 2-minutne taske, s katerimi imaš vsaj občutek, ok, to sem zdaj odkljukal. Recimo mi smo tudi izvajali dnevnike zavržene hrane, na primer. To je kar kompleksna zadeva, to zahteva ogromno časa, da si skozi raven, zakaj ne bi recimo v svojem koledarju samo kljukal, okej,
danes pa nisem nad stran vrgu. Mm-hmm. Ali pa sem. Ti mali koraki s temi, pol nagradiš sebe, ker jih opraviš in lahko preideš naprej na mm-hmm. večjega. Ne? Tako kot so naprimer pralne vrečke za sadje pa zelenjavo. To je lahko prvi korak. Potem pa začneš ti razmišljati o kozarcih za vlaganje, zero waste trgovinah, lokalnih kmetijah, lastni pridelavi hrane in tako naprej. No, sej, ja, nekateri lahko grejo že takoj all in, ampak mislim, da je to zgolj peščica ljudi in da rabimo te male korake in zato tudi vsaka slamica šteje. Koliko pa je, pravzaprav, koliko pa lahko sploh navadni ljudje vplivamo na to, da bo ta svet malo boljši? Meni je ena misel, me je ta teden, ne vem, ful se me je dotaknila in sicer, da je včasih boljše, kot da strmiš k nekim zelo utopičnim rešitvam, da nekaj preprečiš. Mm-hmm. In tu se mi zdi, pri odpadkih gre pa res točno za to. Prepreči pol kile, prepreči, ne vem, da en jogurt stran vržeš in to je to, kar Katja govori. Ne? Mali koraki, male spremembe, pač navajen si bil, da ti vsak teden saj en jogurt roma v smeti, ker pač rok poteče, ne? Zdaj pa probi, da ti ne bo. Ne? In se mi zdi, to je tista stvar, ko lahko začenjaš nekaj spreminjati. Pol je pa matematika. Ne? In meni je ful tak, ok, če si en, človek v Sloveniji, vzamemo recimo, pa vržeš en 200-gramski jogurt stran. Če bi to vsak od nas naredil, bi bilo to 413 ton jogurta, a ni to res nekaj enormnega, pa se lahko zdaj pogovarjamo, ok, ne bo to naredil vsak prebivalc, pa v redu, če naredi to vsak drugi, ampak tu še vedno govorimo o tonah. In ne mi reči, da se pol nekaj ne da spreminjati. Zdaj pa na koncu je tudi vprašanje meni vedno, kdo pa bo spreminjal svet? Ker vedno čakamo, da bo nekdo pršel, pa povedal, zdaj se bomo pa takole šli in bo od danes na jutro vse drugač. Ne bo. Vse se začne pri ljudeh, zdaj seveda nekateri so na pozicijah, ki lahko z nekim ukrepom, zakonom, s čimrkoli, naredijo oziroma spodbudijo veliko večjo množico ljudi k nekim novim zadevama. Ne? Včasih smo pa pač samo jaz, moj partner, moj otrok, moj kužek in počas se lahko to širi. Zdaj pa če tako revolucijo, mini revolucijo, ne? Začne dovolj veliko ljudi, definitivno bo sprememba, ker drugač sploh ne more biti. A govorimo lahko, ker se v zadnjih letih res veliko govori o klimatskih spremembah. Zato, hvala Bogu, prihajamo v situacijo, ko tistih, ki dvomijo v to, vsaj v moji širši okolici, jih več ne najdem, no? Sem jih pa recimo pred parimi leti, a ne? Ampak, a lahko govorimo o neki ekološki revoluciji v zadnjih letih, ali še nismo tam? Revoluciji v smislu izboljšanja? Revoluciji tega, da se začnejo stvari spremeniti, da ljudje začnejo zahtevati, da se stvari spremenijo. Ja, jaz se strinjam s teboj, da se izboljšuje zadeva v tem smislu, da je teh dvomljivcev vedno manj, zato ker nam definitivno okolje že kaže marsikej in se mi zdi na tukaj pač, ne vem, če je toliko in toliko več poplav, toliko in toliko več nekih vetrolomov, samo v Sloveniji, ne? Če pa še širše pogledaš, je definitivno nekaj, kar nam podnebje že kaže, da je narobe, ne? In si tukaj zdaj zatiskati oči je pa res počas neumno. Ne? Tako da počasi po moje se premika. Je pa res, ne, da so ta poročila recimo tega mednarodnega panela, ne, vsakič bolj srhljiva in obstajajo razlogi za pesimizem. Ne. Je pa res, a lahko živimo s tem pesimizmom in samo čakamo? Jaz mislim, da ne, ne, da je vsem treba kaj začeti delati tudi doma, predvsem pa no, zahtevati to od voditeljev. No. Tukaj se mi pa zdi, da smo toliko odtojeni od tega političnega odločanja, ki se je zdaj vsem nekako to postavilo. Tam so eni ljudje, ki jih ne maramo in naj delajo, kar hočejo. Ne? Mi bomo pa čakali ali kaj. Mislim, tukaj je treba nazaj začeti delati, stopati drug proti drugemu in se zaveda, da je v bistvu politika tista, ki sprejema odločitve za vse nas, pa se mogoče tudi malo bolj aktivirati na tem polju. A se sprememo v bistvu vseeno nekega mindseta pri ljudeh, neke te miselnosti, a imate ekologi brez meja za to lažje delo? Jaz mislim, da imamo lažje delo na podlagi tega, ne, pač, ker ti ljudje so tudi, niso samo posamezniki, so zaposleni v podjetjih, so zaposleni na državni ravni in ko dobiš takega sogovornika, je ful lažje spreminjati neke zadeve in mislim, da ravno od korone dalje
se zadeve ful bolj hitrej spreminjajo, več je nekih sodelovanj, pogovarjanj in to nas res v bistvu razveseljuje. No? V bistvu imamo veliko dela na tem področju, veliko projektov, tako da zaenkrat nam še ne bo zmanjkalo dela. Dokler ne zmanjka odpadkov, smo mi tukaj, ne? Ekologi brez meja se ukvarja številnimi projekti, povesta Urša in Katja. Med drugim zadnje mesece postavljajo pilotni projekt Hrana svoje mesto najde, kjer so k sodelovanju skupaj z Lidlom Slovenija povabili občino Škofja Loka. A če pogledamo še dlje, poleg zavržene hrane, plastike in embalaže, nasploh odlaganje odpadkov, je še veliko tem, ki zahtevajo našo pozornost, se strinjate moji sogovornici. V resnici, s čimer kol rokujemo, kar kol danes v rokah držimo, kar nosimo, kar dajemo vase, je enkrat odpadek. Ne? In tukaj so v bistvu še zelo nedotaknjena področje odpadkov, ne vem, mogoče nevarni odpadki. Se mi zdi, da se še vedno premalj zavedamo, kaj vse so nevarni odpadki, koliko jih je v naši okolici in kaj se potem z njimi ravna. Ne vem, zelo aktualen odpadek v smislu medijsko izpostavljen, politično izpostavljen, je komunalno blato. V bistvu kar razmišljamo, po moje, večina nas, ne? Ali pač večina populacije. Ja, to je pač tam nekje, nekdo bi mogel nekaj narediti, pa ni. Ampak odkot pride to komunalno blato? Ne? Ja, iz naših gospodinstv. Zakaj je problem? Ja, zato, ker je pač noter toliko tudi kemikalij, ki jih čistilne naprave ne morajo prečistiti, ne? Ampak odkje pridejo te kemikalije? Ja, spet, mi jih vnašamo preko čistil, kozmetičnih sredstev in tak naprej. To toliko za kompliciranje ta kroka. Ne? Torej, marske od tega nismo še niti odprli, ne? Ampak trenutno smo recimo najbolj aktivni, ali pa rečemo, že skoraj 10 let smo aktivni na zavrženi hrani, no, jaz se brez problema pohvalim vedno znova, no, da smo bili tisti, ki smo to temo nekako plasirali v slovenski prostor, ko še govora ni bilo ne o tem, odkot prihaja, kakšne so količine. Dan smo torej že na začetku tretjega našega takega večjega projekta, ker smo pa rekli, v redu, zdaj pa tudi dovolj govorjenja, vsi že vemo, kaj je narobe, vsi že vemo. Ne rabimo definirati tako problema, problem poznamo. Tako, zdaj pa dajmo akcija. Ne? In smo rekli, ok, probimo mogoče na mikrocelici zdaj začeti vse to implementirati in se nam zdi pač ena občina odlična odskočna deska. Potem pa plastika postaja tudi problem, ki je še tudi v večji meri nenaslovljen, predvsem njen vpliv, ko pristane v okolju. Ne? Sej ima super pozitivne lastnosti, je, super se da oblikovati, poceni je, v nekaterih, recimo, na nekaterih področjih ne moramo brez nje, na primer v zdravstvu, ampak ta plastika za enkratno uporabo nas je pa tako prežela v naših življenjih, a ne, in tukaj je še zelo veliko za narediti, a ne. Sicer pa tudi se zelo se ekologi brez meja lotevamo tematik v smislu, ne bomo kritizirali, iskali bomo rešitve. Mogoče smo včasih malo drugačni od drugih nevladnih organizacij na področju okolja, ampak to se nam res ni pomembno. In poskušamo tudi mogoče bolj tako vrteti vse te teme, a ne, da se omejimo na občine, na podjetja. Torej, kaj lahko ena taka organizirana celica naredi na vseh teh področjih? Ne? Tako da, mogoče je to malo na taka horizontalno razmišljanje, tudi seveda posameznika, ne? Ker recimo temu aktivacija posameznikov nam je bila vedno v bistvu ful pomembna stvar in je zapisana v naši viziji. Pred časom ste imeli, da bomo očistili Slovenijo zadnjič, pa se mi zdi, da jo bo treba spet, ne? No, se to, ko smo rekli, da čistimo zadnjič, smo vedli, da bo treba še kar nekaj desetletij čistiti. Sicer je stanje, kar se tiče divjih odlagališč, precej boljše. Zdaj se soočamo z drugim problemom, to je smetenje, se pravi odmetavanje smeti, ja, iz avtomobilov, na sprehajalnih poteh, skratka okrog kakih frekventnih lokacij, parkirišča. Tako da izzivi so. A se nismo še nič naučili? Očitno ne, ne dovolj, očitno nimamo dobre infrastrukture, dobrih zgledov, skratka tu je en kup enih dejavnikov in najbrž je tu zanimivo vprašanje za kakega psihologa, zakaj nekdo vrže, ker mislim, meni se prej roka posuši, kot pa da odvržem odpadek kamor ne sodi. Tako da ja, izzivo je zagotovo še velik, tudi še vedno potekajo čistilne akcije, podjetja nas še vedno angažirajo za to, da organiziramo čiščenja po naravi, ampak ja, presedlati treba eno prestavo višje, ne, da sploh do tega ne bi prihajali, ne, zato smo pa tukaj ekologi brez meja, čeprav včasih težimo z nekimi zadevami, ki so potem šele čez
5 let aktualne in popularne, ne, kot je bila zavržena hrana, pralne vrečke za sadje in zelenjavo, ampak smo pač tu, da lahko rečemo, da smo trendsetteri na področju odpadkov in že tok prej pripravljamo nek teren, da to potem postane neka norma, nekaj normalnega, da se nam priključijo še vsi ostali. Še bi lahko razpravljali v tej epizodi podcasta Ustvarimo boljši svet, pa je čas za zaključek. Katja se nasmehne, ko si zaželim od vsake eno posebno misel, ki jo v teh časih preveva. Jaz moram priznati, da sem si jo pripravljal naprej, ker sem pričakovala, da bo to od tebe, Tina, prišlo. In sem dejansko razmišljala in prišla do tega, da sem ena tistih ljudi, ki lahko reče, da vam sem ful srečna v življenju. In verjamem, da tudi zato, ker vsak dan naredim nekaj dobrega za naše okolje, ker mi to prinaša tako zadovoljstvo, in priporočam vsekakor vsem ostalim, da tudi poskusijo, da sledijo nam za kakšne ideje, zato smo tukaj, da sledijo vsem projektom, ki skupaj delamo, in jaz verjamem, da bo vsak tudi lahko najdel en košček zadovoljstva v življenju pri teh okoljskih korakih za boljši svet. No, jaz se nisem pripravila, bom pa podelila eno, ki me vedno znova navdihne. Gre nekako tako, nikoli ne pomisliti, da en sam človek ne more spremeniti sveta, ker to je edino, kar ga je zares v zgodovini tudi spreminjalo. Vse se je začelo z enim človekom, torej vsak od nas lahko prispeva. Prevzeta nad iskrivim pogovorom razmišljam, kaj lahko sama že danes naredim za boljši svet. Vsak namreč mora začeti pri sebi, nadaljevati svojo misijo in svojo energijo, svojim zgledom vzgajati mlajšo generacijo, pa prevzgajati svojo starejšo generacijo in okolico in tako poskrbeti, da bomo verjetno ne ravno jutri ali pojutrišnjem, gotovo pa čez leto, morda desetletje, živeli v nekoliko boljšem svetu. Hvala za poslušanje podcasta Ustvarimo boljši svet. Z Uršo Zgojznik in Katjo Sreš iz Ekologov brez meja. Z vami sem bila Tina Cipot in se slišimo kmalu. Ne zamudite novih epizod podcasta Ustvarimo boljši svet. Naročite se na Appleovi ali Googleovi platformi za podcaste, pa tudi na Spotifyju in Deezerju.